Dobrodošli v podkastu Beyond Leadership, kjer gostimo izjemne posameznike in odkrijemo nove dimenzije vodenja in njihove talente in recepte za uspeh. Z nami je danes res ena izjemna posameznica. Z nami je danes dr. Jerca Legan-Cvikl. Živjo. Hvala za povabilo. Dobrodošli. Zdaj, preden gremo pogledati v tvoje izjemne dosežke, pa v tvoje izjemne razmišljanje pa poglede, bi te sred našim poslušalcem predstavil, da bojo vedeli, kaj vse si dosegla in res spoznali tvoje dimenzije. Tako da greva kar po vrsti. Doktorirala si iz filozofije in teorije vizualne kulture in antropologije vsakdanjega življenja. Si direktorica in strokovnjakinja za strateško komuniciranje v podjetju Status, kjer svetuješ posameznikom in skupinam v javnem in zasebnem sektorju, tako doma kot v tujini. Veliko časa si preživela tudi v tujini, o tem se bomo potem tudi kasneje malo ustavili in te povprašali o tvojih izkušnjah. V javnosti si poznana kot strokovna komentatorka, nekdanja raziskovalna novinarka in odgovorna urednica v tiskanih in elektronskih medijih, kot tudi univerzitetna predavateljica in upravljavka dogodkov. Si avtorica več kot 100 strokovnih člankov in 5 oziroma 6 samostojnih knjig. Si tudi prejela razne ugledne mednarodne nagrade in priznanja, kot so ambasadorka znanja, Iconic Women Creating a Better World for All in pa Exceptional Women of Excellence. In pa tudi leta 2009 si bila nominirana za Femme Fatale. Tvoj moto je bodi sprememba, ki želiš videti v svetu, kar je res noro in se popolnoma strinjam. Leta 2003 si posnela tudi dokumentarec o Janu Plestenjaku in potem leta 2006 tudi komentirala enega izmed prvih resničnostnih šovov Bar na kanalu A, kar je tudi noro. Zdaj pa še ena izmed najpomembnejših stvari. Si že več kot 20 let angažirana človekoljubka in ustanoviteljica mednarodne ženske organizacije Femme Sans Frontières, oziroma ženske brez meja, kjer deluješ kot snovalka, vodja projektov in mednarodna mentorica. Tako da, Jerca, dobrodošla. Hvala še enkrat, iskreno. Zdaj, moje prvo vprašanje je zmeri, zdaj gledamo tvoje izjemne dosežke, ampak mene zanima, kakšna si bila ti v gimnaziji. Če bi bila midva sošolca, kakšna si bila v gimnaziji? Večna, neukročena trmoglavka. Vse, kar sem si zadala, sem šla do konca in naprej. Nihče je mogel ostaviti pri tem. Zelo temperamentna, strastna, še vedno to ostaja. Moram reči, da v osnovi sem še vedno mladenka iz gimnazijskih časov. Strašansko radovedna, garaška. Zelo veliko sem delala, zato so me tudi vedno radi imeli za predsednico vodjo na nek način, ker so vedeli, da bo vse štimalo in da bom dobro organizirala svojo samodisciplino, ustvarjalnostjo, odprtostjo in povezovalnostjo, na nek način držala skupaj družbo in potem tudi seveda vse aktivnosti in obveznosti, ki so bile zraven. Dobro, pa si že takrat zelo razmišljala, oziroma si že takrat bila zelo pionirka in ustvarjalka in ker dejansko si kar ogromno nekaj stvari ti poštartala, ne? Ja, na nek način kot vodnarka sem revolucionarna po duši. Vedno sem si na nek način želela ali pa stremela ali pa celo sanjala o tem, da bom pustila nekaj v tem svetu, kar pomeni, da se bom ukvarjala s stvarmi, ki bojo premikale svet na bolje. In to sem počela že od mehkega, začenši z pomoči potrebnim sošolcem, kasneje potem vsem v naselju. Vedno sem nastopala, zato kadar je bilo treba stopiti na oder, sem bila med prvimi v vrsti, volonteri. Skratka, kjer se je pojavil problem, je bil to pravzaprav zame izziv, ki sem ga zapopadla. Potem sem razvijala svojimi idejami izven okvirjev nove metode, nove modele in skratka se ves čas nekako hodila po robu zmožnosti, možnega, dovoljenega in potem to da rezultate. Super, hvala. Jerca, dobrodošla in res iskrene čestitke. Res te spoštujem, tudi občutujem, kako izjemno res usklajuješ vse cilje, tako na kariernem področju, v znanstvenem področju, doktorata znanosti, da tvoje vloge pri opolnomočenju žensk, novinarstvu, do vloge matere, žene in tudi danes, kako aktivno povezuje ženske v mednarodnem okolju. Moje prvo vprašanje se navezuje
na tvoj študij, pa me zanima, če bi lahko nam zaupala implikacije oziroma nekaj več iz tvoje doktorske disertacije. Kaj so bile tiste glavne ugotovitve? Morda da osvetlimo nekaj tudi tvojega znanja in mnoge veščine iz doktorske disertacije. Jaz profesionalno izviram, bom rekla, temelj mojega izvora je komuniciranje in komunikacija. Zato sem začela v študentskih časih z novinarstvom in to novinarstvo je potem kar nekako samo prehajalo v neko širše področje, kar je bilo antropologija. In ta antropologija je spet zahtevala nek pogled naprej in neko inovacijo znotraj humanistike, kjer bom ugotovila nek sociološki fenomen, antropološko-sociološki fenomen, ki ga bom lahko nekako osmislila. No in ves čas sem kot znanstvenica se spogledovala z idejo, da znanost ne bi ostala zaprašena na policah, ampak bi bila uporabna znanost. Takrat so me celo obsojali mentori, da populariziram znanost, kar se je meni zdelo v bistvu kot kompliment. Kajti kasneje se je izkazalo, da so začeli ljudje razumeti neke pojme, ki jih sicer znanstveniki z njimi operiramo in so razlagajo naš vsak dan. No in v konkretni doktorski disertaciji sem se spraševala, kako sodobne elite, strateške elite, ki so gospodarska, politična, verska, medijska, kulturno-umetniška, športna, vojaška in religiozna, kako te vse elite v bistvu puščajo oziroma naredijo nek skupni prostor, v katerega rekrutirajo posameznike. In to je tako imenovana popularna elita, tudi termin, ki sem ga sama v bistvu uvedla v znanost in razlaga, da so v bistvu posamezniki, ki potrebujejo medije za svojo reprezentacijo, za svojo kreiranje svoje blagovne znamke individuuma osebnosti, kult osebnosti. Se pravi, z vsake izmed teh strateških elit so določeni posamezniki, ki se pojavijo v medijih, medije uporabijo za svojo ideologijo, za svoje povezovanja, lobiranja, izmenjevanja, vpliv, moč v družbi in na ta način v bistvu nastaja nek nov konstrukt, to je popularna elita, ki v bistvu se z sodobnimi kanali komunikacije približuje ljudem, posamezniku, skupinam interesnim in potem seveda s tem tvori nove oblike v državah, v družbah. Ne, lahko govorimo recimo o posamezniku v politični kampanji ali pa nekim znanih osebnostih na drugih področjih, kot sem jih že omenjala. Odlično, hvala. Moramo tudi pohvaliti, kako si res znanstveno-raziskovalna osebnost tudi pripravila. Si se, tukaj vidimo tvoje natančne izpiske, vse skrbno napisano, urejeno v beležnici. Ja, res, pisanje in znanost je v tebi, tako da super, hvala ti. Ja, vedno je nehvaležno takole nadaljevati po profesor Pengerju na vseh teh komplimentih, ampak se bom tudi jaz potrudil, no. Mislim, da sem že po prvih dveh odgovorih videl, da imate res komunikacijo v malem prstu. Pa bi se dotaknil tistega, kar ste omenila, da nekako želimo premikati svet na bolje. Ne? Meni se zdi, da del tega bi lahko bilo tudi mogoče več žensk na vodilnih položajih v družbah, organizacijah ali pa tako naprej. Pri tem pa se mi zdi, da mogoče sploh recimo naše mlade poslušalke, mlade menedžerke rabijo mogoče nek zgled, nekega role modela. Pa me zanima, imate vi mogoče kakšno vzornico, kako se nam zdi, da bi neki zgled oziroma na svet za naše mlade poslušalke, ki si morda tega želijo? Ja, moja prva in največja vzornica je bila mama Dragica z svojimi vrednotami, ki mi je zelo subtilno uspela privzgojiti in s katerimi v bistvu celo življenje vstopam v svet in delujem. Se pravi, temelj medsebojnih odnosov med ljudmi, etika, morala, visoka merila solidarnosti, medsebojnega povezovanja, spoštovanja, delavnosti, vztrajnosti, drznosti. In to je nekaj, kar tudi lahko odlikuje dobro voditeljico. Zdaj, naslednje vse so bile mentorice, kot naprimer pri novinarski karieri gospa Bernarda Jeklin, ki je starosta novinarstva. Ona mi je ogromno pustila, jaz sem bila vedno na nek način sicer
revolucionarna mladenka, ampak hkrati zelo učljiva in sem poslušala vse starejše in modrejše od sebe, si skrbno zabeležila vse njihove modrosti in se tudi poskušala po njih ravnati ali jih vsaj preizkusiti v svojem življenju, da sem videla, katere delujejo in jih potem tudi uporabljati naprej. In te tudi danes jaz predajam naprej kot mentorica svojim, se pravi, dekletom, ki prihajajo za mano. Potem ena izmed njih je bila tudi recimo Sandra Bašič Hrvatin, ki je bila moja mentorica, znana medijska strokovnjakinja, tudi ženska, ki je imela svoje mnenje, se pravi zopet neka vrednota, ki me je zelo okupirala in s katero vstopam vsaki znova tako na poti kot profesorica, predavateljica, kot v svojem vsakdanjem delovanju. To pomeni kritična distanca do vsega, kar vidimo in slišimo. Se pravi, po eni strani zdrav razum, kaj je prav in kaj je narobe, po drugi strani pa resna argumentacija, s katero se potem človek na nek način opremi in z njo lahko potem kritično pogleda ali pa konstruktivno pogleda na nek problem. To je tudi nekaj, kar lahko odlikuje vsakega dobrega voditelja. In zdaj mogoče na začetek vašega vprašanja ravnovesje oziroma prisotnost žensk na vodilnih položajih. To, kar mene sicer vodi v življenju, je ravnotežje, ravnovesje na vseh področjih. Ne govorim o povprečju, daleč od tega, nisem človek za povprečje in za neke sive odtenke, ampak za res barvito lestvico vseh intenzivnih barv, intervalov. Rada imam vroče, zelo hladno, temperament v vse strani, če si slabe volje poveš to intenzivno ali pa če si dobre, se res poveseliš. Tisto vmes nekako, jaz se ne prepoznam s tem. No in to je nekaj, kar me v Sloveniji, ne, v, recimo za razliko od tujine in za ljudi, ki so si vedno drznili več, recimo ena izmed temeljih in kot antropologi, ne lahko rečem, temeljnih človeških lastnosti Slovencev je točno ta povprečnost ali ne pogledati ven iz tega, iz te mlake, ne, sive vode. No in ta, se pravi, ne povprečje, pač pa ravnotežje, ravnovesje. To pa pomeni, da imamo na eni strani ravnovesje v vsakdanjem življenju med profesionalnim in zasebnim življenjem, med športom in počitkom, med zdravim in nezdravim, v odnosih do soljudi, predvsem pa na položajih pomembnih odločevalskih ravnovesja med spoloma. Jaz sem delala z Viviane Reding, evropsko komisarko iz Luksemburga, ki je uvedla tako imenovane kvote. Te bi kot instrument pomagale k večjemu odstotku prisotnosti žensk na vodilnih pozicijah. Mnogi so se temu upirali, no jaz nisem za instrumente, ki so sami po sebi na nek način represivni ali pa prisilni, hkrati pa mislim, da če imaš ti nek instrument, na katerega se je mogoče opreti, tako kot so zakoni, je tudi kvotni sistem lahko ustrezen. Nekaj, s čemer pripeljamo ravnotežje na vodilne pozicije ali na vse odločevalske pomembne pozicije, se pravi ravnovesje med spoloma. Kaj ti? Jaz mislim, da pogled ženske in moškega je tako zelo unikaten in tako zelo pomemben, da se sooči en z drugim in ne pogrešljiv en ali drugi. Samo moška ekipa brez ženskega pogleda je v bistvu na nek način zgubljena ali pa vseeno omejena. In tako je ženska ekipa brez moškega pogleda omejena. Ko bomo mi našli ravnovesje med moškim in ženskim pogledom, pri tem, da ne bomo govorili o ženskah kot feministkah, ki se borijo proti moškim, da bi jih onemogočile, paralizirale, kastrirale in tako naprej, ampak tiste, ki jih bojo vzele kot partnerje in ki jih bojo prepričale svojo ženskostjo in subtilnostjo, zakaj je dobro, da so one v ekipi in da so tam, kjer se o stvarih odloča. In takrat, ko bomo dosegli to ravnovesje v družbi, smo pa na dobri poti, da bo ta svet res lep. Super. Jaz se sam bojim oziroma upam, da ni Slovenija preveč zadaj s takim razmišljanjem. Ja, tudi jaz pri raziskavah, ki kažejo na to, da s tem tempom potrebujemo še 100 let, da pridemo do tega zbliževanja, ne, da bo ravnovesje med obema spoloma na odločevalskih pozicijah, kajti kaj se zgodi. Ne? Dekleta običajno
svoje diplome, pa recimo zagovarjajo svojo univerzitetno izobrazbo do 60%. Potem se zgodijo izvršilne funkcije, se pravi, to so direktorice kakšnih podjetij, že pade tam na 20. Pa, ko pridemo do največjih podjetij v nadzornih svetih in v upravnih odborih, smo samo še na 5% prisotnosti žensk. Ne? To pa je nekaj, kar je alarm in s tem tempom, kot je zdaj, kot je tudi World Economic Forum, zadnja raziskava je pokazala, potrebujemo še 100 let, kar pomeni, da moramo po hitrem postopku vzeti neke nove metode, kako se lotiti tega sistematsko. Eden izmed instrumentov je lahko kvota. Drugo pa seveda zavest, da je treba vključevati ženske na vseh ključnih pozicijah. Zdaj to se že na nekih instancah že pokazuje, je politika in tako naprej, ne? Ampak še vedno v premehnih odstotkih. Hvala. Super, zelo dober point in ena izmed stvari, ki smo želeli izpostaviti v mesecu decembru, ste tudi izjemne posameznice, ki kreirate nove dimenzije. Tako da hvala še enkrat. Zdaj, glede na to, da imaš ti ogromen vlog, ogromen nekih čevljev od tega, da si avtorica, inovatorka, publicistka, antropologinja, mentorica, predsednica, ustanoviteljica, me zanima, kako ti vse znese? A imaš kakšno rutino? Kako se tvoj delovni dan začne? A si splaniraš cilje v nedeljo? Ne nam malo piš, kako ti ratuje? Ja, zelo močna samodisciplina. Postavljanje ciljev je eno, njihova implementacija je pa drugo. Ja. Se pravi, če hočemo priti do, sicer pri meni v življenju je pot pomembnejša od cilja, ampak tudi cilji so zelo sladki, ko jih dosežemo in lahko se potem z njimi poveselimo in z vsemi, ki jih imamo radi, da delijo z nami, ko smo prišli do tistega cilja. Absolutno je potrebno veliko organizacije, tudi odpovedovanja. Jaz se spominjam študentskih časov, ko so vsi med študijem hodili na smučanje med temi semestralnimi počitnicami in so ga na veliko žurirali. Jaz sem imela pa pred sabo gore knjig in študirala, zato da sem naredila vse v predroku. No, predružujem. Potem je pa prišlo, no, vmes seveda niso hodili na predavanja in vaje, ker je bilo to škoda časa, je bilo bolj škoda na kavice. Jaz sem pa zelo ustrajno hodila na vse to. Oni so seveda računali na moje zapiske, ki so bili na koncu za njih neuporabni, ker tako zelo grdo pišem, da si nihče ni mogel z njimi pomagati. No, ampak moja velika sreča, ker sem bila potem takoj v prvi vrsti že z neko prednostjo, nekaj korakov naprej s tem, ker sem bila prisotna na vseh teh seansah in seveda potem samo disciplino prišla do vseh predrokov, naredila izpite v predroku in imela tako rekoč s ciljem 3 mesece poletnih počitnic. Juhej, ruzak na ramo in gremo v Indijo. Ne? In to so bili neki višji cilji, ki potem, ko sam nekako v življenju si postaviš, kako boš živel, vse ti obrestujejo. No in seveda vsakodnevna rutina izgleda nekako tako. Zjutraj se je seveda obvezna črna kava iz kultne balkanske bosanske džezve, tista prava, taka, ta prava kava. Potem seveda nujen šport, to je nekaj, kar je spet del ravnotežja, da uglasim telo, duha, umirim vse, prečistam vse čakre in potem sem lahko res z polno energije lotem svojih projektov. In potem seveda delam tistih nekaj ur, kolikor mi je pač dopuščeno do neke ponovno organizacije ali pa preklapljanja na materinstvo, ker imam 2 sinova, ki sta zdaj v nekem obdobju odraščanja in potrebujeta seveda zelo angažirana starša. Jaz sem seveda med perfekcionisti, ne, to je ena izmed mojih, ne bom rekla slabosti, ampak precej težko breme, ki me ves čas spremlja in poskušam povsod biti perfektna, tudi v materinstvu in seveda otroka jesta kuhano hrano, imata zajtrk, kosilo, večerjo, tudi če ne uspem, to nekako pripravim in zorganiziram, da to za njo je vsak dan, pa še kuža je tukaj, ko se priklopne ta sistem, pa še kdo. No in to je v bistvu tudi nekaj, kar je del moje dnevne rutine. Potem seveda se včasih to študi literature in tako naprej za kakšne projekte vleče v večer, potem se tukaj seveda še maili, za večje projekte pisanja se pa umaknem. To pa pomeni, da nekaj tednov študiram, potem se pa usedem dol in tudi pišem. To je tako lahko po 20 ur na dan. Ne? Seveda z vsemi umestnimi odklopi, ki so pa obvezno šport. Poleti potapljanje, po zimi smučarija, hribolazenje, skratka ne pozabim na ta nujni
ravnotežje med enim in drugim. Dobro, super, hvala. Odlično. Draga Jerca, jaz bi se pa rada dotaknila še tvojih karierno-znanstvenih teh področij. Predvsem se vidi, da koncept opolnomočenja žensk kot znanstvenica res tudi živiš. V okviru fundacije Ženske brez meja si ustanovila to fundacijo. Nam lahko zaupaš, kdaj in kako je nastala ta pobuda ali v času življenja v tujini, ker pri tebi je posebej zanimivo to, da koncept vloge sodobne ženske, gledaš skozi oči življenja in dela v tujini, v Luksemburgu, v Londonu in dejansko potem te dobre prakse prenašaš oziroma želiš prenesti tudi v naše slovensko poslovno okolje in širše ravnovesje. Ne? Nam lahko nekaj več poveš o sami fundaciji in pa tudi o tem vidiku, kaj morda v Sloveniji manjka pri doseganju res teh ciljev z področja uravnoteženosti vloge ženske doma in v službi. Ja, velik izziv. Jaz sem bila od majhnega že borka in velika zagovornica za pravice in svoboščine deklet in žensk. Mene so strašansko bolele vse krivice, ki so se dogajale sošolkam, gospem, ki sem jih opazovala, ne nazadnje moji materi, ona je bila tudi socialna delovka in sem videla skozi njo zelo veliko primerov žensk, ki so trpele zaradi enih ali drugih razlogov, se pravi zaradi same neopolnomočenosti. Zdaj ta opolnomočenost se kaže seveda to, kar ugotavljamo tudi in zdaj prenašamo z dobrimi modeli na recimo temu manj razvit svet, je predvsem ekonomska odvisnost oziroma neodvisnost ženske in izobrazba. Včasih so ženske bile precej omejene za to oboje in to se je kazalo na njihovi nemoči v odnosu do moških, partnerjev, sinov in vseh ostalih moških v družbi. No in ko sem jaz kot deklica odraščala v to nekak večjo damo, mladenko in kasneje žensko, sem si ves čas želela, da uresničim eno svojih največjih želja ali pa sanj in to je bilo, da lahko vplivam na boljši položaj žensk v družbi. No in to se je ves čas na nek način se spogledovala s tem že skozi potovanja od 13. leta naprej, kamorkoli sem šla, so me zanimale predvsem kako ženske živijo v Afriki, v Indiji, v razvitih družbah, potem to primerjalno, zakaj tam bolje kot drugje. Študirala sem v Skandinaviji, kjer je sploh vloga žensk bila že od nekdaj emancipirana in je res model, po katerem se je vredno zgledovati in vse sem primerjala te različne modele, kako ženske pravzaprav so usojene v nek družbeni prostor in kako zelo jih determinira in kako zelo iz tega težko ven pridejo, če nimajo seveda neke pomoči ali neko oporno točko, na katero se lahko uprejo in potem iz tega ven razvijajo emancipacijo in opolnomočenje. No in ko sem bila članica Inspiring Business Women Club v Luksemburgu in potem kasneje v Londonu in še nekaj drugih ženskih klubov po svetu, sem ugotavljala, da v bistvu vsaka ima nekaj, kar seveda je zelo konstruktivno za žensko tukaj in sedaj, hkrati jim pa nekaj zmanjka. Ne? Recimo mednarodno združenje žensk v Sloveniji Sila, kjer sem bila tudi v upravnem odboru in tudi nekaj let zapored odločala o tem, kako se bo klub kot tak razvijal, ki je imel že relativno dolgo zgodovino. In posod je bilo nekaj, kar se mi je zdelo, da bi bilo treba še nadgraditi. In zdaj, ženske smo začele v Sloveniji, ko sem prišla nazaj iz Luksemburga, sem se odločila, da bom najprej preizkusila teren, ali Slovenija že zrela za to, da se ženske začnejo med seboj povezovati. In to se zdaj že navezuje na to, na ta, recimo temu, temeljni problem slovenskih žensk. Ni samo ta, da niso izborile enakovrednosti ali pa enakopravnosti na odločevalskih pozicijah. Njihov problem temeljni je, da tiste, ki so na pozicijah, se ne povezujejo dovolj. In da s tem povezovanjem lahko šele vplivajo, ker so kritična masa in ker imajo vpliv in so med seboj na nek način povezane, lahko vplivajo na spremembe v družbi. In mi smo začeli z gibanjem Žensk brez meja, ime je prišlo na rožniku, ker sem razmišljala o tem, kaj bi bilo za ime mednarodno, kaj bi bilo nekaj, kar bi že ljudje v bistvu v tujini prepoznali ali pa zelo hitro prevzeli, da bi jim bilo blizu. Spravi, ne nekaj novega. Jaz
zagovarjam inovacije, ampak hkrati se zavedam, da je v svetu zelo veliko nekih stvari, ki so dobre in ki jih je mogoče samo dobro reciklirati ali pa prilagoditi na nek prostor. In potem so mi prišle te ženske brez meja in ker so pač zdravniki brez meja, doktor sans frontier, sem rekla, kaj pa če bi bile kar ženske femme sans frontier. In res se je to tako zelo prijelo kot gibanje, da so ženske začele s tem identificirati. In to poistovetenje opolnomočenih žensk, ki so pa zdaj naše članice, ki jih je že preko 300 in vsak dan se nam pridružkaš na novo, in zelo velik mednarodnih organizacij, ki so naše partnerke, se pravi vse ženske, ki so recimo v Afriki, Leading Women of Africa, one so, mi smo z njimi v partnerstvu in tam je nekaj 10 000 žensk, ki so vpete v to mrežo. Se pravi, mi lahko na dnevni bazi zmenjujemo zdaj z celim svetom naše ideje, modele, pobude, iniciative. Hvala. Super. No, in če samo še zaključim ta del, in seveda te ženske so se med seboj začele povezovati iz vseh področij. To je, so umetnice, so znanstvenice, športnice, gospodarstvenice, političarke, skratka, vsa področja smo zapopadle in one se med seboj zaizpoznavajo, povezujejo in skupaj delajo na projektih. In to je zdaj dodana vrednost, s katero v bistvu mi lahko spreminjamo družbo. Se res vidi, kako ti žarijo oči, ko govoriš o tem povezovanju žensk in tudi še, ko ni bilo virusov in tega, kako si vedno v svojih, na svoji fundaciji, na dogodku objela, povezala vse ženske, nas povezovala, tako da se vidi, da res živiš to področje. Ja. Hvala. Super, res je ena izjemna iniciativa. Mislim, da si zaslužil vse pohvale. Prej ste nekako tudi omenila, da v roku nekje 100 let bi se naj zgodilo to ravnovesje med obema spoloma. Pa me zanima mogoče nekako vizionarsko vprašanje, pa upam, da ne klišejsko, kako vi potem vidite to neko vlogo sodobne ženske v družbi čez 50 ali na primer 100 let? Ja, jaz zdaj najprej pogledam, kako je bila vloga ženske zadnjih nekaj 1000 let, pa tudi nekaj 10 000 let, ne, recimo temu od nastanka človeštva naprej. To so nekaj neki genomski zapis in genetika, ki nam je vsem dala, da imamo predispozicije za takšno ali drugačno pravilo. Ne. Skozi čas se je ta emancipacija želela oddaliti od tega jedrnega dela ženske in moškega. Kar naenkrat smo si ženske, smo želele biti preveč podobne moškim in moški so se menda poženščili. In zdaj jaz kot antropologinja in kot ženska z vizijo si želim svet, v katerem bo ženska še vedno ženska in moški moški, kar pomeni, da bosta še vedno imela neko določeno delitev vlog glede na njuno fizično predispozicijo, glede na njune afinitete, hkrati pa bosta upoštevala in spoštovala en drugega in bo ženska tista, ki bo lahko odločala o vseh stvareh ali pa o nobeni. Se pravi, da se bo o tem svobodno lahko odločila. Kajti problem ženske v nekaj zadnjih 1000 let je bil točno ta, da ni imela svobode pri tem odločanju, ampak je bila seveda omejena na samo ta nek zasebni prostor in še tam na nek način je držala sicer družino gor, ampak hkrati ni imela pravice govora. In to je nekaj, kar bi v bistvu želela si na ta način videti svet. In če bo to tako, potem bo veliko več žensk na vodilnih položajih. Recimo družbe, kompanije v poslu bojo mehkejše, bodo imele mehkejše metode, ker bodo tudi to potrebovali glede na spremembe, v katerih smo. Ne? Vse te gospodarske spremembe, ki se dogajajo in svetovne, globalne, vsaka kriza prinese neko transformacijo in v tej transformaciji ima ženska zelo pomembno vlogo, ker ženske gledamo stvari zelo široko, moški ste fokusirani, ne, vi imate fokus v tarčo, v sredino, mi pa vidimo to vse okrog. Ne. In ta sinergija med moškim in ženskim pogledom je izjemno pomembna. Se pravi, da bomo mi znale stvari postaviti na veliko, moški pa bo se znali sfokusirati. Ne? Včasih so rekli, moški postavi hišo, ženska pa naredi dom. Ne? Jaz se s tem res zelo strinjam, kajti mislim, da pač ženske imamo toliko večplastno, večdimenzionalno razmišljanje, hkrati smo pa zaradi tega tudi bolj razpršene in včasih površne, medtem ko moški s to svojo lahko ostrino in fokusom zelo pomagate, da se to vse skupaj potem postavi prav. Res je. In še ena stvar, ki jo pravijo, za vsakim uspešnim moškim je še bolj izjemna ženska. Ja, tako da to zelo drži, od nekdaj že. Se še malo dotaknem
zelo mi všeč, ki si omenila, da se povezujete, da je veliko sodelovanja med različnimi organizacijami. In tudi ti si veliko časa preživela v tujini, v Londonu in pa Luksemburgu, a pa tudi druge. Koliko se ti zdi pa danes pomembno ta globalni mindset, da imaš ti v bistvu, da si razširaš obzorje, da spoznaš, kaj se dela v tujini, pobereš najboljše prakse, kako si prej omenila, jih asimiliraš, transformiraš. Kako se ti zdi ta aspekt pomemben? Ne samo za ženske, ampak tudi za vsakega posameznika. Meni se zdi izjemni preboj sodobne družbe je ravno na tej točki. Globalizacija kot taka. Idej, izmenjav, možnost potovanj, možnost sodelovanja na vseh nivojih, v vseh družbenih podstateh in nasploh to, da je svet postal res, kot rečemo, literarno majhen, to je definitivno pridobitev sodobne družbe. Hkrati prinaša tudi veliko ne samo izzivov, ampak tudi težav, na katere seveda treba biti pozoren in jih vzeti kot izzive in jih tudi na ta način reševati. Jaz mislim, da globalnost kot taka je in to, kar se recimo je zgodilo v znanosti, ne, kjer smo začeli med seboj povezovati discipline. Včasih so bile discipline zelo strogo omejene, sociologija, fizika in tako naprej. Zdaj pa vemo, da sta fizika, psihologija, matematika, jeziki, to je vse tako zelo povezano, da največ profitira tist, ki razume interdisciplinarnost in ki se loti zelo holistično, celostno nekega problema, ga pogleda iz vseh aspektov in ko dobi vse aspekte, šele naredi analizo in končne zaključke, kje smo in kam gremo. Seveda pri tem je pomembno, da se zavedamo tudi šibkosti povezovanja ali pa, da recimo lahko včasih prehitro zaidemo na neko površinskost, to, kar se tudi dogaja globalnemu svetu, da se informacije zelo hitro širijo, da se kakšne stvari ne raziskujejo dovolj globoko, da ne posvečamo dovolj pozornosti enemu predmetu, ampak smo razpršeni na različne, različne in na področje in elemente in to nam lahko vzame globino in to je tist, recimo temu, prastrah ali pa mogoče neka grožnja globini naših odnosov, naših spoznanj in vsega. Ne? Ker kaj si vidim pri svojih dveh sinovih? Ne? Včasih smo študirali iz res debelih knjig, ki so bile izvorno gradivo. Danes vtipka na Google, Wikipedia in vrže ven neko, pač nek komplot različnih teorij in on misli, da je to zdaj njegova znanost. To ni znanost. To so samo izseki iz nekih spoznanj, ki so že nekajkrat reciklirani in ki je že zelo vprašanje, koliko so res verodostojni. Kaj pomeni to? Da seveda v prihodnosti se povezujemo, globalizirajmo in izmenjujemo, kaj ti recimo izkušnje, ki jih dobimo od indijskih poslovnežev ali pa kitajskih ali pa avstralskih in tako naprej, so res neprecenljivi. Ne? In te izmenjave so nekaj, kar moramo. In zdaj, da bo človek sposoben ločiti, kaj je res tisto, kar je njegova prednost, da dobi izmenjavo, kaj je pa lahko potuha ali celo zavajanje, ali to, kar sem omenila, da se v bistvu te informacije preveč površinsko uporabljajo in da zahajamo v neke precej instantne rešitve, to pa je nekaj, kar je lahko grožno. In jaz bi šla tle nekaj korakov nazaj in bi rekla, vračajmo se k izvornim, k izvirom vsega, ne, teoretskega, medsebojnega, tudi vrednote, če pogledamo, ne, tradicionalne vrednote so nekaj veljale in so človeštvo do nekam pripeljale. To, kar se pa dogaja danes, ko vse prehitro in je anarhija in so otroci neozgojeni in tako naprej, pa vodi kam? V nek kaos, iz katerega je samo še mogoče propad civilizacije in potem se spet dvignemo na nekih tradicionalnih vrednotah nazaj. Ampak jaz sem tle zelo tradicionalist. Ne? Še vedno verjamem v to, da zgodovina nam je dala neke temelje, na katerih se je dobro držati. Vse ostalo pa potem lahko recikliramo, pripenjamo in tako naprej. Absolutno, hvala za tvoj pogled. Draga Jeca, omenila si, da bomo potrebovali vsaj 100 let po zadnjih raziskavah, da bo prišlo do neke zrele stopnje opolnomočenosti žensk. Rada bi se dotaknila vprašanja ukrepov,
akcijskega načrta na področju opolnomočenja žensk v sodobni družbi, tako z tvojega vidika in pogleda iz tujine, kot pri nas doma v Sloveniji. Pa ali je mogoče, da bi lahko te ukrepe strukturirala, recimo, kaj lahko naredimo, da bomo to vrzel stotih let čim prej zapolnili, kaj lahko naredimo na področju opolnomočenja žensk z vidika ukrepov akcijskega načrta na ravni posameznika, kaj lahko jaz kot ženska naredim že danes, jutri, potem morda na ravni tima, ko se povezujem z družino, s prijatelji, na ravni podjetja, kako lahko moji organizaciji ali sama ali pa tudi kaj lahko podjetje naredijo in kaj lahko kot družba naredimo. Tako da dejansko skozi te štiri ravni, če bi mogoče po en ukrep ali pa en pristop ali pa eno dobro prakso izpostavila. Si pa že omenila na ravni družbe, morda si na to že res podala to ekonomski vidik vloge, a ne neodvisnosti sodobne ženske in pa izpostavila si vidik izobrazbe. Ne, recimo ta dva ukrepa vsekako sta ključna na ravni družbe, pa mogoče gremo potem na ravni podjetja ali pa kolikor bi ti želela predstaviti te ukrepe, a ne, da bi lahko čim prej že jutri stopili v akcijo na tem področju. Ja, pa mogoče začneva iz velike slike. Ne? Velika slika bi bila, da v bistvu svet je sprejel to, da so prišle spremembe in da ima ženska veliko večjo veljavo, kot jo je imela v zgodovini. Kar pomeni, da na nek način so se tudi moški že sprijaznili s tem, da imamo ženske večjo vlogo in da smo nekako enakopravne partnerice. Zdaj seveda so velike razlike še vedno po svetu, predvsem iz teh dveh vidikov, ki jih ves čas omenjamo, izobrazba in ekonomska neodvisnost. Ni treba iti daleč v eni indijski vasi, kjer jaz tudi pogosto predavam, seveda zdaj seveda online, je veliko tistih težav, s katerimi se slovenske ženske ne soočamo že zadnjih 150 let, ampak so tam še vedno prisotne. Ne? To pomeni, da dekleta nimajo nobenih pravic, da nimajo, da se pač zbira med petimi otroci, da grejo trije fanti v šolo, dve dekleti ostaneta doma, ki sta delovna sila in tako naprej. Ne? In to so neke sistemske zadrege, ki jih bi je potrebno zelo hitro reševati. To so tukaj seveda obstajajo modeli, ki jih lahko zelo lepo apliciramo na, se pravi, iz nekega razvitega sveta, kjer smo že ugotovili, da stvari delujejo, jih pomagamo prenesti, implementirati v svet, kjer te stvari še ne delujejo. Zaradi tega, ker ni zakonskih podlag, zaradi tega, ker ni splošne zavesti. To je ena izmed stvari, ki se pride med seveda državo, družbo in seveda to najožjo celico družino, da ženske se ozaveščajo, da potrebujejo ekonomsko svobodo in izobrazbo, da bojo neodvisne in da bodo lahko svoje pravice ščitile. Ne? Ker ženska, ki je vsem odvisna od moškega, je tako rekoč nemočna. Ne? In ta zavest je seveda, se pravi, to, kar tudi mi počnemo pri naši fundaciji Žensk brez meja, da organiziramo določene izobraževanja, določene dogodke, s katerimi ozaveščamo lokalne skupnosti, te lokalne skupnosti pa potem pritiskajo na neke družbene zakonske spremembe, s katerimi se potem cel sistem spreminja. Ne? Če tako zelo na ravnoteži, ja, na višji ravni. Tako. In seveda vedno znova ugotavljamo, da se stvari ne bodo spremenile, se pravi se morajo od vzpodaj na vzgor z ozaveščanjem in z željo in hotenjem žensk, da želijo biti neodvisne, ker dokler ženske same sebi, to se pa zdaj lahko vrnemo spet v Slovenijo, recimo v Sloveniji je eden izmed zelo temeljnih problemov je nasilje v družini, nasilje na delovnem mestu, nasilje v vseh kontekstih, kjer so ženske v več kot 97% žrtve, moški pa storilci tega nasilnega dejanja. In zakaj pride do tega? Ker se ženske ne odločajo za pomoč, se ne odločajo za prijave, za ločitve, za razreševanje teh konfliktov, ampak ustrajajo na nekem odnosu in generirajo še naprej to nasilje, ki je v bistvu odnos med moškim in žensko. Se pravi, govorimo na poslovnem področju, v službah ali doma. No in zdaj, če se vrnem nazaj, je to seveda aplikacija od spodaj na vzgor, se pravi, ženske mora najprej vsaka pri sebi se mora odločiti, ali si to želi, in kaj je za to pripravljena narediti. Ker sama od sebe v življenju ne pride nič. Nič plus nič je nič. Se pravi, treba je nekaj vložiti, potem je treba pri tem mogoče koga poslušati, kako bi najlažje do tega prišel in pustiti si pomagati, pri tem sodelovati in potem se seveda začnejo spreminjati
širše. Ko je neka kritična masa, to je zelo logičen potek življenja. Ko je kritična masa zadosti velika, se začnejo spremembe. In ko bo teh žensk toliko na kupu, da bojo one lahko to spremembo dosegle, z pritiskom na družbo lokalno in potem širšo, bo do teh spremembe prišlo. In potem od zgoraj na vzdol imamo pa ženske, ki v tem odločajo ali pa pomagajo implementirati te spremembe. To so pa zakoni, sistemi, kvote, potem njihove pozicije na odločevalskih na različnih vlogah in v tem kontekstu potem ženske lahko implementirajo spremembe tudi za te ženske, ki so spodaj. Ne? To recimo vidimo na primeru Afrike, tam je zelo veliko, v Tanzaniji je največ parlamentark v parlamentu, one recimo delajo neverjetno mrežo malih grozd, malih bank, ki so, ena izmed njih je tudi naša članica, zato zelo dobro poznam primer. In te banke posojajo majhne kredite ženskam, ki ima kakršnekoli obrtne sposobnosti in one delajo vsake svoj posel in s tem poslom v bistvu drugi pomagajo in to je preraslo v nekaj 500 tisoč teh žensk, ki med seboj izmenjujejo male biznise. In to je neka formula, s katero lahko na dolgi rok gledamo na to, da bodo ženske se opolnomočile. Hvala, Jerca. Moram priznati, da ta formula nič plus nič in nič mi bo vsaj za nekaj časa ostala v spominu, tako v opomin. Vemo, da ste tudi ogromno naredila na področju prostovoljstva, pa bi mene mogoče v tej točki zanimala, a ste v zadnjih letih opazila, da se je naprimer obseg teh posameznikov in družin, ki je spremenil, potem a so mogoče njihove želje, potrebe postale kaj bolj kompleksne. Če mogoče poznate kakšno res tako inicijativo, ki bi lahko služila kot dober zgled, da če ima kdo to željo, da se tudi sam lahko v tem delu družbe priključi. Ja, prostovoljstvo je eno zelo posebno področje, ker po eni strani deluje za dobrobit sočloveka, ki je nezmožen si pomagati sam, po drugi strani pa je skozi zgodovino prišlo do zelo velikih zlorab. Če govorimo o velikih humanitarnih organizacijah in kako so se v bistvu ti sistemi razraščali in sprevračali, je kar zastrašujoče. No, ampak vse, hkrati ne smemo seveda vreči tega, recimo temu madeža, na vse nevladne organizacije in inicijative vseh vrst za pomoč skupinam, ki so potrebne pomoči posameznikom, ker je teh zelo veliko, ker civilna družba je že ugotovila, da samo države in sistemi ne delujejo in da potrebujejo se samo organizirati, da lahko pomagajo drugim. Teh inicijativ je ogromno. Zdaj, v tem času krize se je pokazalo, da so se mnoge krize še poglobile, da so nastale nove krize in da bo treba zdaj seveda nekatere stvari prevrednotiti in jaz nažalost ocenjujem, da po tej krizi prava kriza šele prihaja. Če govorimo o tem, da bodo neki gospodarski učinki zastoja sveta, po eni strani je prav, da se je svet ustavil, ker je tako zelo hitro, kot smo živeli prej. Jaz upam, da ne bomo se nikoli več vrnili v ta nek isti, jaz sem rekla temu centrifuga, kjer več ne vidiš perila, ne barve, ne nič, ampak je samo ena zabrisana hitra gmota. Da ne bomo več šli na ta hiter način življenja, da bomo iz te krize potegnili ven nauk, da znamo in zmoremo živeti drugače, se malo bolj počasi, bolj premišljeno, za več poudarka na nekih medosebnih odnosih, ki so zdaj še posebej prišli do izraza, da so v bistvu koliko so vredni, mi smo na njih celo pozabili. No, ampak da hkrati bo neka kriza družbe, ki je tako ali drugače zdaj prišla do nekih ključnih momentov. Ne? Zelo veliko latentnih konfliktov se zdaj manifestira ven. Jaz temu sicer pravim faza očiščenja, kar je tudi dobro, da se bodo nekatere stvari očistile v družbi na vseh nivojih. Hkrati pa bojo generirale neke nove krize. Ne? In s temi krizami se bodo ukvarjali posamezniki in seveda tudi organizacije, ki pomagajo pomoči potrebnim. Zdaj tisti vsakdo, ki se želi vključiti v kakršnokoli prostovoljno delo, jaz mislim, da se samo lahko ozre okoli sebe in bo zelo hitro naletel na kakšno inicijativo, ki je vredna razmisleka za sodelovanje.
pri nas, recimo, ženske brez meja smo vedno odprte za kakršne koli pobude, razmisleke, sodelovanje in tako naprej. Vabimo vse mlada dekleta in ženske, ki so že opolnomočene, da s svojim zgledom, s svojimi povezavami in svojo dobro energijo pomagajo nekaj za področje opolnomočenja žensk in deklet. Za vsa ostala področja prostovoljstva, kar sem jaz recimo tudi počela pri sili, kjer je bilo vse od zdravstvenih do drugih težav, teh skupin, ki potrebuje pomoč, je res veliko preveč, da se seveda lahko vsakdo vključi v to. Super, hvala. Zdaj, Jerca, ti vodiš svetovno organizacijo in kot vodja oziroma ustanoviteljica te organizacije imaš tudi kar nekaj ulog oziroma nalog. Tako da mene pa zanima tvoj pogled, kaj je danes pomembno kot vodja, kot vzornica, kakšne so te lastnosti dobrega vodja oziroma voditeljce v tem primeru. Kaj misliš, da so te glavne stvari, lastnosti, ki jih ti moraš imeti? Zagotovo mora biti vsak voditelj ženska pa še toliko bolj odločna. Kaj ti v, tako kot sem rekla na začetku, med zastavljanjem ciljev in njihovo implementacijo je odločnost. Pogum, da zmoremo in da ustrajamo na tem do konca in naprej. Kaj ti zelo veliko je v življenju preprek, veliko ljudi, ki želijo nagajati pri tem, takšnih ali drugačnih objektivnih okoliščin in skozi vse to se prebijamo samo, če smo res zavarovani v to, da bomo ta cilj dosegli. Potem seveda odprtost, to je nekaj, kar dela človeka človekoljubnega, se pravi, da teh ciljev ne bo dosegal za vsako ceno čez trupla, ampak da bo pri tem upošteval načelo medsebojnega zaupanja, sodelovanja, afinite drugih ljudi, da bo v bistvu upošteval, ne, vsak dober vodja mora biti občutljiv na svoje sodelavce in na svoje podrejene, na svojo ekipo, kajti taka ekipa, ki bo delala z voljo in z srcem, bo gotovo uspešnejša kot tista, ki bo delala z prisilo. Potem nekonvencionalnost, jaz rečem včasih temu tudi ekscentričnost, to je nekaj, da gledaš ven iz okvirjev, ne, to, kar so delali voditelji, zaradi katerih imamo danes velike inovacije, izume in tako naprej, začenši z Einsteinom, pa potem Steve Jobs, pa tako naprej. Skratka, to so bili vsi ekscentriki, pa seveda ženske, Marie Curie in tako naprej, ki so bili nepovprečni, nekonvencionalni in ki so, se pravi, vsak genij ima v sebi nekaj te ekstravagance, s katero v bistvu ga seveda družba ne razume popolnoma, ampak on je tist, ki premika družbo naprej. In potem seveda angažiranost, to je pa nekaj, kar je seveda dober vodja nujno mora imeti, da je ves čas pri tem svojem projektu, dokler ta projekt zares ne zaživi, da je polno angažiran z vsemi svojimi resursi, viri, poznanstvi, idejami in da v bistvu s to angažiranostjo nalezljivo vpliva na svoj tim, na ekipo, ki potem to realizira v taki polnokrvno, kot si on zamislil. Dobro, zdaj, absolutno se strinjam. Jaz bi me še mogoče dodal, ko sem jaz izbiral ekipo in tudi jaz, ko sem bil del ekipi, bo zmeraj zelo pomembno, da se obdaš z ljudmi, ki imajo celo več znanja kot ti, oziroma te nagrajujejo in dopolnjujejo, tako da, ful dobro, hvala. To je, Mark, zelo velika prednost, če si res na ta način deluješ, kaj ti, to je še eden izmed slovenskih nacionalnih športov, negativna selekcija, mi smo vedno radi sanjali v tem, da bomo mala Švica, ampak ravno zaradi tega, ker ne spustimo zraven sebe sposobnejših, ali pa vsaj res sposobnih ljudi, ki bi dali vse od sebe, da bi lahko neko stvar naredili ali celo nadgradili, s tem se že v štartu omejimo in zaradi tega se ne razvijamo dovolj. Moj problem v Sloveniji je ves čas strop. Ne? Kamorkoli pridem, lezem in potem je ta strop, ki te tako zelo ustavi, ne? In potem se vprašaš, kaj pa zdaj, a bom odnehal, ja, jaz ne bi odnehal. Ne? Tako da to je nekaj, kar je meni tujina dala, to odprtost, ne? Da v bistvu moraš vedno razmišljati, da je vse mogoče in da je nebo je tvoja omejitev, ne strop. Točno tako, ful dobro. Odlično.
Simon je že prej omenil tvoje humanitarno poslanstvo na področju žensk. Vemo pa, da tvoje humanitarno poslanstvo sega tudi do otrok. Si avtorica večjih knjig, ampak ena je prav posebna, to je si avtorica slovenske pravljice z naslovom Drevo. In posebnost te pravljice je, da si jo napisala v treh jezikih, da ima edukativno poslanstvo, ne, da dejansko lahko otroci v treh jezikih sočasno berejo to pravljico. Nam lahko nekaj več o tej pravljici zaupaš, kako je nastala pobuda, misel in pa tudi kakšno je nosilno sporočilo te pravljice. Ja, jaz sem pred tem že napisala nekaj knjig. Vse so bile precej strokovne in dokaj težka literatura, ki seveda tudi na svoj način spreminja miselnost študentov in tistih, ki jo prebirajo. To sta bila dva znanstvena zbornika in pa seveda dva priročnika za mlado poročence. In potem nekako sem imela zgodbico v predalu o deklici, ki pleza na drevo. To je bilo pač enkrat priblisk, da bom jaz pa napisala tudi enkrat pravljico. Že kot mlada sem pisala male črtice, pa potem poezijo in tako naprej, ampak to je bilo vedno nekako samo tipanje, dokje je moja literarna domišljija gre. Ne? No, tukaj je pa nastala zgodbica o deklici, ki pleza na drevo in ki v bistvu skozi zgodbo borbe in tega, da jo na poti njeni poskušajo ustaviti določeni posamezniki, v tem primeru so to naravni, seveda, zvezde, sonce in tako naprej, zapravi vsi, ki so v naravnem okolju, da seveda ona, ker želi pomagati svoji umirajoči rožici pod drevesom, mora zaradi tega iti na vrhu drevesa. Ampak seveda na tej poti jo poskušajo ustaviti in ona ne, seveda se ne ustavi, ker ima dovolj poguma in predvsem zelo močno željo, da njena rožica ne umre, da ji ona pomaga. S tem, da pride do vrha drevesa, ker na vrhu je pa nekaj, kar bo to rožico pozdravilo. No in seveda deklica pri tem pleza, pride do vrha, no ampak zdaj preden vam povem do konca štorijo, je seveda ta zgodbica šla v predal in tam čakala rojstvo prvega sina, pa rojstvo drugega sina in na kar meni seveda se vrne ta zgodba nazaj in sem rekla, počakaj, sej smo pa eno pravljico za otroke, kaj pa če bi jaz to mogoče zdaj bil pa čas, da jo tudi res izdam, glede na to, da sem zdaj mama, mogoče bi pa kakšne stvari zapisala drugače. No, ampak dejansko vse, kar sem spremenila, je bil karakter deklice, ki je bil verjetno precej autobiografski, da se je potem spremenil v dva fantka, ki plezata na ta drevo. In to sta v bistvu bratca, moja sinova, ki na koncu tudi celo nosita njegovo ime, kajti ko smo začeli prevajati, no in seveda vmes, ko sta otroka hodila v mednarodne vrtce in šolo, sem jaz spoznala, kako zelo je pomembno, da otrok nima občutka, da je samo en jezik in da so drugi, ki govorijo drugačen jezik, drugačni, ampak da skozi jezik se otroci povezujejo, spoznavajo, govorijo vsi vse jezike in ta večjezičnost in to večjezično okolje je v bistvu velika prednost za kogarkoli, ker s tem razume sebe, s tem razvija svojo možgansko strukturo in vse in sem rekla, ta pravljica mora biti večjezična in ona bo v bistvu prinesla v slovenski prostor, ki je precej zaprt za jezike in za ta ideja pravzaprav, da je nekdo naredil večjezično pravljico, pred tem ni bilo in sem jaz rekla, no pa poskusimo zdaj, mogoče bo pa iz tega se res kaj izcinilo. No in potem sem, ko smo začeli prevajati imeni, ki sta bile domišljijski, so rekli prevajalci, lahko prosim vrnete na osnovni imeni, ki sta dejansko imeni mojih dveh sinov. No in ta dva fantka priplezata na vrhu drevesa in seveda ugotovita, da je bilo samo dovolj, da sta na to drevo priplezala, da sta imela dovolj poguma, da sta se uprla tisti, ki so jih želeli ustaviti. In se seveda vsa vesela potem vračata dol po drevesu in spet srečata na tej poti iste, ki so jih želeli ustaviti in oni vsi ponosni. Saj smo vedeli, da vam bo uspelo, super, da ste šla do vrha, ne? To pa res fajn, ne? So se takoj pridružili temu uspehu in nauk te zgodbe je, ne? Nikoli se ne pusti ustaviti, ne glede na to, kdo, zakaj in kako te želi pri tem v bistvu preprečiti, da bi ti realiziral svoj cilj. In seveda vedno razumi tiste, ki so potem tvoji prijatelji na poti tvojega uspeha, ne, ko si pa že uspešen, se ti pa potem vsi želijo k temu uspehu pripeti, da to potem seveda razumeš kot neko
zadoščenje. No, in potem je ta pravljica, seveda v Sloveniji vemo, da z knjigami nihče ne bogati, to je bilo pač moja res velika želja, da ta pravljica izide in seveda, da tudi doseže otroke. In zato je potem padla ideja za v bistvu spet prostovoljno, humanitarno, dobrodelno poslanstvo in smo jo podarili vsem slovenskim vrtcem. Zdaj še danes jo prebirajo in ostavljajo učiteljice iz vrtcev in se zahvaljujejo, kako lepo, da to prebirajo otrokom. Oni se dejansko učijo iz tega ven jezike. Vmes sem mogla celo v Francijo, kajti tam so imeli v času evropskega praznika 9. maj večjezične predstave in so pač prosili, če lahko jaz pridem gor z pravljico in so otroci delali workshop, delavnice iz teh različnih besed, se pravi v vseh štirih jezikih, slovenski, francoski, nemški in angleški, sonce, luna, zvezde in tako naprej. Skratka, otroci se učijo jezikov, učijo se te filozofije življenja in potem je celo pariška skupina Kolako teater naredila to v gledališko predstavo. Tako da meni kot avtorici je uspelo vse, kar sem si želela in hkrati je to nek presežek literarni, kjer otroci razumejo svet v večjih jezikih in se povezujejo med sabo globalno. Ful, dobro, to. Zelo lepo. Ja, še res je zelo lepo slišati to. Zdaj sicer že nekako lahko sklepamo iz vaših prejšnjih odgovorov, da se vam zdi tudi pomembno, da se nekako mladi odpravijo vsaj v nekem delu svojega življenja, tudi v tujino. Pa bi mene mogoče pol bolj zanimalo, če se vrneva, naprimer, nekaj let nazaj, kako je bila ta vaša prva pot v tujino, kaj ste takrat pričakovala, pa potem še mogoče, kaj bi bil nek nasvet nekomu, ki se prvič za neko daljše obdobje odpravlja v tujino? Absolutno. Meni se zdi, da spoznavanje sveta, odkrivanje novih krajev, spoznavanje ljudi, drugačnih kultur, načinov življenja je must, nujno za razvoj človeka. To je splošna izobrazba, če otroci naredijo srednjo šolo, pa naj naredijo še eno pot okrog sveta, da vidijo, kako je drugje. Kajti spet, če se vrnemo na pregovorno slovensko mentaliteto in folkloro, je temeljni problem Slovencev, da ne potujejo tisti, ki ne potujejo. Ne? Imamo Slovence, ki zelo veliko potujejo in so razgledani in imajo občutek za drugačnost in potem so tisti, ki niso bili dlje od svojega vrta, sosedovega vrta, da vidijo, če tam bolje raste solata in pravzaprav ne vedo, kaj se po svetu res dogaja in so blazno nesrečni v tem svojem lokalnem življenju, ker mislijo, da je to najslabše, kar se na svetu dogaja. Ne? Ne zavedajoč se, da živijo na najlepšem koščku sveta, da imajo neizmerno delovne sposobnosti, da imajo mir, v katerem je redko kater narod rojen, da imajo vse lepote, ki si jih lahko predstavljaš, da se izobražuješ, da imaš lahko prijatelje, da imaš lahko neko kariero. Pustimo zdaj, kje so ti stropovi spet, v katere se zadevamo. To je nekaj, kar potem premoščamo naprej. Ampak z vsakega posameznika bi bilo nujno, da se enkrat spravi okoli sveta. Pa to niso hoteli s petimi zvezdicami, to je ruzak ali pa pač potovalka ali karkoli, vlak, lokalni avtobusi, druženje z domačini, prehranjevanje z lokalno hrano, skratka, preizkušanje vseh teh različnih kultur. In če kdo to lahko počne, je to mlad človek, ki ni obremenjen, ki še nima korenin nekje, nekje si še ni zgradil neke hiške, ki jo mora zdaj vzdrževati, pa vse vlaga v stene, ampak naj vlaga v sebe. Jaz kot študentka, moji začetki, otroštvo niso bili rožnati. Mama samohranilka, velika borba za preživetje. Prva stvar, ki sem si jo rekla pri sebi, ko sem se ozavestila, to je bilo tam v začetku pubertete, sem rekla, prvi denar, ki ga bom lahko zaslužila, da razbremenim mamo, bom naredila. In sem za 11. 12. leti začela inštruirati tri predmete, iz tega sem nekaj lahko zaslužila. 16. 17. sem se začela ukvarjati z manekenstvom, kot hostesa z 18. 19. sem lahko rekoč že zaposlena v prvem uredništvu na prilogi Ona na delu. In to je bil tist honorar, ki sem ga jaz kupčkala, takrat še dinarček po dinarček in to je šlo vse za potovanja. Tudi lepo pravočasno pod streho,
in ruzak in gremo. In sem začela v bistvu potovati, 13 leti sem bila prvič v Tuniziji, potem sem šla s 15 leti po Evropi že, celo vozila sem avto, prepovedano, priznam, to so spet te moje prekomejne, ampak takrat je pač tako bilo, da je bil ta moj partner preutrujen in sem jaz morala ga nekako nadomestiti in sem se usedla in sem vozila avto po Evropi, po Nizozemske. In potem seveda tako rekoč cel svet. Jaz, edini kontinent, kjer še nisem bila, sta Arktika in Antarktika in Grenlandija, ostalo sem pa že obiskala in ne morem se naveličati teh potovanj in vsak dan znova obžalujem, ko ne morem še več potovati, ker nisem še mogoče malo dlje ostala v tujini, takrat, ko sem študirala na Švedskem in ko sem bila na dopisništvu v Izraelu kot vojna novinarka. To je bila tudi ena izmed mojih velikih idej, da bom nekoč nekdaj na vojnih območjih poročevalka. No, ta ideja se je seveda zelo hiter zaključila z obiskom pri Ervinu Milharčiču v Jeruzalemu, ko sva šla seveda na te okupirana območja Ramalo in West Bank. In to so take prigode, ki ti jih nobena knjiga, nobena izkušnja drugega so človeka ne more dati. Zato potujte, potujte, potujte. Ne? In to ni izgovora, ne, kaj radi rečejo, pa lahko, meni so velikrat rekli kot študentki, lahko tep, ne, saj kar je, zakaj pa lahko meni? Ne? Sama se moram preživeti, 3 službe sem delala, da sem hodila na faks, redno študirala in da sem zaslužila za potovanja. In potem je šlo vse za potovanja. Ne, ampak to je spet jasen cilj, za njim stojiš in je nič ne mogoče. Pač gledaš letalske karte, ki niso najdražje, potem pa potuješ z nekimi lokalnimi transporti, ki so pa tako rekoč zaston, glede na naše razmere, kot smo tukaj. Je pa treba iz komfort zone dvigati se, ne? Pa spakirati, pa iti, pa si upati tam čez mejo. Mogoče veste, v kolikih državah ste že bila? Ne, ne štejem več. Bi pa bilo prav, da jih enkrat prištejem. Hvala, to je pa zdaj pobuda, ki si jo bom jaz zabeležila. Hvala za izziv. Dobro, jaz sem navdušen, jaz sem tudi velik zagovornik, da se čim več potuje, pa različne kulture spoznava, različne industrije, panoge. Kaj je bilo v tvojem življenju, recimo, Američani temu zelo radi pravijo, the aha moment, kaj je bilo v tvojem življenju tisti prelomen trenutek ali pa projekt, ki te zaznal, pa si rekla, jaz pa res hočem iti po tej poti, jaz pa hočem, ne vem, aj bilo ustanoviti to fundacijo, jaz pa hočem postati oseba, ki sem danes. Je bil to kakšen projekt, je bil to kakšen tak trenutek? Ja. Bilo je več trenutkov. Ne? Zagotovo eden izmed ključnih je bil ta, da sem izhajala iz relativno mehkega okolja, kjer so bili vsi en podoben drugemu, vsi so vedeli za vse, kaj kdo dela in kaj bo kdo počel v življenju. Skratka, ta projekcija je bila precej omejena. In neko samo zavedanje, ko sem se odločila, da pa jaz pa ne želim biti del te sredine in da se bom morala nehati ozirati na to, kaj drugi mislijo. Ne? To je nekaj, kar te na nek način skozi tišči dol, ne? To je res tako težko breme, kot če recimo plavaš, pa bi ti kdo obesil uteži na noge, ker te skozi vleče pod vodo, pa bi ti rad vse preplaval kravl do ne vem katere boje. Ne? In zdaj v bistvu, ko se enkrat znebiš tega občutka, da kaj pravijo drugi in da ne moreš nikoli biti vsem všeč in da ne želiš vsem ugajati in da znaš reči tudi ne in se odločiti iti po svoji poti, čeprav ne veš, kaj te tam čaka, to je bil tisti prebojni trenutek. Pa se zdaj le ne spomnim več, da je to bilo, ampak v trenutku, ko sem se jaz odločila, da pa ne želim biti tako, pa da bom naredila vse, da ne bom tako kot tile vsi drug drugega reciklirali po vasi in po mestu, novem mestu, odkoder sem izhajala, da želim iz tega ven in bom naredila vse. In vse zvezde so mi bile naklonjene, da se je to tudi zgodilo. Dobro, hvala ti. Omenila si potovanja, pa tudi omenila si dejansko, da nikoli nisi v tej sivi sredini, da imaš rada ali minimume ali maksimume. Zelo je zanimivo tudi to, da tudi pri plavanju, ne, to ni tisto navadno plavanje, ne, ampak da se res potapljaš, ti globinski potopi. Pravzaprav, kje je pa nastala ta pobuda? Morda po teh potovanjih, da si tudi spoznala te globine morja in tudi premagala, praviš, da ti nimaš strahu pred globino in da je voda pravzaprav tebi eno tako čudovito morjansko stanje in da zelo rada na morju plavaš in se tudi potapljaš res globoko. Nam lahko nekaj poveš tudi o teh športnih dosežkih?
Ja, neustrašnost je velika rana moje matere, moja neustrašnost ali pa pogum, kajti vedno sem počela stvari, ki so bile adrenalinske, nevarne, neprimerne za punco in tako naprej. In to so začenši z najrazličnejšimi športi. Kot mladenka sem bila plesavka v standardni latinsko-ameriških plesih in potem sem se vključila v neko jazz ekipo, ki je imela strašno ekstravaganco in so vsi seveda imeli zelo veliko zapovedati o tej skupini, pa vendar smo se mi držali ves čas in bili poznani kot nekdo, ki danes bi rekli, da v bistvu smo s performansi provocirali takratno družbo, ne? Kasneje seveda so bili to najrazličnejši športi, od tega, da sem bila edina, ki sem se kopala v ledeni Soči 5 stopinj s fanti na kanjoningu, do tega, da sem pač plezala v stene, odkoder ne veš več, ali boš lahko prišel ven ali ne boš. Skratka, če gledam zdaj nazaj ta pogum, pa tudi potovanja, sama sem potovala kot mlada punca, bele kože, z modrimi očmi, sredi Egipta, kjer je seveda so prežali moški pogledi na mene, ker tam ženske skoraj da ne vidiš na ulici, ne, jaz sem pa drzno seveda stopala sama v ta svet neznani. To je bilo vedno nekaj, kar je šlo preko vseh meja, saj običajnega razmišljanja. No in potapljanje je tudi eno izmed takih športov, kjer sem začela z nekaj metri. Ne? Najprej seveda sem se naučila izenačevati pritisk. Doma ni bilo nikogar, ki bi me v to upeljal. Seveda pri nas ni bilo zelo športno otroštvo. Pač družina moja ni bila nagnjena k športom. Jaz pa sem ekstremna športnica. Lahko rečem, glede na to, da se ukvarjam z vsemi športi v vseh sezonskih obdobjih in da če me bo jutri nekdo poklical, če grem na kakšen nov izziv, bom pa spet šla verjetno. Mislim, se ves čas počutim precej mlado, kar se tiče izzivov. No in potapljanje je potem šlo iz tega izenačevanja pritiska do 3-4 metrov radovednosti in to je potem prišlo do postavljanja rekordov tam na 8, 9, 10, 11 na dah. In tako zdaj na nek način vsako leto samo sebe preizkušam, koliko še zmorem. Predvsem mi pa te globine morske dajo eno milino, tišino, mir, tam si sam, čas se ustavi, vse skupaj je tako lepdeče, kot bi bil skoraj na luni, ne? In to je nekaj, kar meni daje res en dušni mir, ki ga tako zelo potrebujem, ker intenzivno živimo in je morje tako rekoč moj drugi dom. Tako da jaz se zelo rada spravim v globine in to tako zelo, da se moji, vsi moji domači že skrbijo in že gledajo na uro in že razmišljajo, ali bomo poklicali policijo, ali bomo poklicali potapljače, da jo grejo reševati ali karkoli in to je bilo tudi v že zelo ekstremnih razmerih z velikimi valovi, nevihta na obzorju, vse na glavo, jaz dva otroka na terasi, pa nekje v vodi, v globini, v zalivu, no ampak še vedno do zdaj se je končalo srečno. Jaz verjamem, da sem rojena pod srečno zvezdo in da me spremlja, ker vseeno pa imam nek ta instinktivni občutek, kje pa je res una meja. Ne? Uh-huh. Seveda imajo to men, da je vsi ekstremisti, ne? Pa pol kakšnim ne uspe. Tako da nikoli ne veš, ampak želim si še vsaj na Himalajo en dan iti s svojim sinom, ker sem v to vlubila, tako da imam še kar nekaj ciljev visokih, neprimerno mogoče mojim letom, ampak mojim značajskim lastnostim pa zagotovo. Lepo. Verjamemo, da bo vse uspešno tudi naprej. Deva se še malo dotakniti. Mene zanima, ker se veliko pogovarjamo tudi o vodenju, pa o lastnostih dobrega vodje, pa kaj so lastnosti ekipe. Pa mene zanima, ti si šla čez zelo veliko različnih vlog in tvoj stil vodenja se verjetno tudi temu prilagaja, od različnih položajev do tega, da si zdaj ustanoviteljica in vodiš organizacijo. Tako da, daj mi malo povej, kako se je pa tvoj stil vodenja oziroma slog vodenja tekom izmenil, ki si bila v različnih vlogah? Ja, jaz zelo verjamem v to, da človek se mora spreminjati in se spreminja, če osebnostno raste. Ali kot vodja, kot posameznik, v kakršnikoli vlogi se znajde. In zdaj, če je bilo včasih okolje veliko bolj determinirano,
v smislu, da se je pač ta hierarhija je bila močnejša, zapravi, vedlo se je, kdo je glavni, vsi ostali so bili seveda njemu podrejeni in zaradi tega toliko bolj poslušni, je zdaj veliko več povezovanja med vodstvom in med ekipo kot tako. Jaz nikoli nisem bila tip vodje, ki bi izključevala mnenje drugih, nasprotno, jaz sem se vedno želela slišati mnenje drugih in ga tudi upoštevati v polni meri, če je bilo boljše ali rešitev za kakšno izmed mojih zadreg, ki jih nisem znala sama rešiti. Tudi recimo konkretno pri otrocih, jaz se zelo veliko naučim od sinov, jo poslušam in se z njima pogovarjam in odkrivam nove svetove. Moram reči, da otroci so ena taka nenapisana knjiga, ki pa lahko tudi odraslemu človeku dajo čisto nov pogled na nekatere stvari. No in kot vodja sem po eni strani zelo kooperativna in za timsko delo, po drugi strani sem pa velik individualist, kar pomeni, da stremim vseeno k nekim ciljem, ki jih vidim sama, če slučajno jih moja ekipa ne, jih poskušam prepričati, zakaj je to dobro. Ne? Ker veliko krat se ljudje, ki ti sledijo, ustrašijo ali stojijo na mestu in ne vejo, kaj bi. Ne? Ali se splača slediti ali bolje, da počakajo v varnem zavetju. No, jaz jih poskušam motivirati, sem tudi, se pravi, kar se tega tiče, velik motivator, vedno z pozitivnim pogledom na situacijo, se pravi, kaj iz tega lahko vsi skupaj potegnemo, tudi če bo neuspeh. Ne bojmo se neuspeha, to je del poti in razvoja in seveda nekaj, kar nam da mogoče v pogled v drugačen način razmišljanja in pri tem ostajam zvesta sami sebi. To se mi zdi tudi zelo temeljno, da ne zapuščam te osrediščenosti, čuječna, se pravi zelo odprta in poslušam druge. Ohranjam kritično distanco do vsega, kar se dogaja v družbi, na vseh nivojih, v vseh sferah, poskušam seveda se učiti iz določenih dobrih rešitev in dobrih voditeljev in to, kar sem že rekla vmes nekajkrat, da stremim k ravnovesju. Se pravi, če vidim, da je nečesa preveč, poiščem neko ravnovesje, da se to potem uravnoteži in da lahko nadaljujemo naprej. Dobro, super. Draga Jerca, kaj si na kariernem področju še želiš doseči? Kaj si še želiš doseči na tem področju? Kaj na tvoji agendi? Posebej tudi zdaj v zaključku leta, ne, zagotovo gledaš na zaključek leta tudi skozi vlogo matere, vseh žensk, pa vendarle, kaj so tisti cilji, za katere, ko zapreš oči, pa pomisliš na vse ženske sveta, pa tudi doma, kaj je tisto, ko rečeš, to pa še tako vztrajno želim doseči? Če bi imela moč še večjo, kot jo imam, pa tudi že mislim, da imam zadost veliko, da lahko z enim kamenčkom v ta mozaik prispevam nekaj novega v dobrobit žensk in deklet po svetu, bi zagotovo si želela še več tega vpliva, povezovanja in prenašanja dobrih praks in modelov v nerazvite družbe in v okolja, kjer so ženske še nekaj 10-100 let za nami. Se pravi, da jim pomagamo, da ne bodo potrebovale toliko časa, kot smo ga mi. Ne, če se samo zdaj ozremo zadnjih 100 let, ko še ženska ni imela volilne pravice, kje smo danes in kje bomo mogoče čez 100 let. Zdaj ta velika vrzel, ki smo me že premustile, ženske v nerazvitem delu sveta še seveda nje niso. Zato bi moja prva velika misija je razvijanje teh delov, pravzaprav povezovanje žensk, ki lahko z dobrimi modeli in praksami pridemo in jim pomagamo. In to zdaj že počnemo v Indiji, v Afriki in tako naprej. To je recimo res velika, mogoče ambiciozna želja, ampak verjamem, da če si postaviš zelo velike in visoke cilje, nekam že prideš. In če je en del tega uresničen, mislim, da bo že to zelo veliko. In če bomo prenašali te prakse naprej na naše članice in na ostale dekleta, da bo ta zavest se seveda razviševala, bo potem to en tak domino efekt, kjer bojo ženske v bistvu začele verjeti v to in potem je to samo svetlobno. Se strinjam. Hvala ti. Super. Jerca, zdaj bi se pa reče dotaknil tvojega osebnega življenja. Pejva še malo pogledati, kaj delaš, kaj v prostem času, kakšne serije, kakšne knjige. Daj nam malo piš, kjer je knjiga ali pa serija te zanima, kaj si kaj v zadnjem obdobju prebrala?
Ja, izmed knjig bi izpostavila morda Fenkino sov Delikatno, zelo lep roman, subtilen, ki govori o ljubezenska zgodba, med tako rekoč nemogoča ljubezenska zgodba, ki se na koncu seveda izide v prid ljubezni. Potem, ja, potem in pa ta Šafakov 40 Rules of Love, se pravi 40 pravil ljubezni, znanje v Rumijevi izreki o tem, kako moramo se ljudje naučiti ljubiti življenje. Serije, definitivno nekaj časa že nazaj Borgen, moja priljubljena, ker sem jo čakala vsakič, kaj se bo zgodilo naprej. Deklina zgodba, se poistovetim s temi zgodbami, kako so ženske, kako so delali ženskami, deklami. In recimo med bolj političnimi ta House of Cards, ki mi je tudi precej blizu, po razpletu dogodkov in kako v bistvu se res dogajajo tudi v realnem življenju te spletke in lobi in tako naprej. Koliko vseh vzvodov moči se med seboj kompromitira v družbi kot taki. Kaj potem še? Hobije si že nam opisala, da si zelo turistka. Tako, da tako. Potujem, plešem, pojem, pišem. Posebej rada bi pa rada tudi vprašala, kaj pa hrana, recimo, glede na to, da si tako ekstremna športnica, veliko delaš na umu, na znanju, je tle kakšna posebna prehrana, a ješ vse, morda tudi z tega vidika? Ja, dve primesi, bi rekla. Prva je zdravo in drugo je uravnoteženo. To moje ravnovesje je tako rekoč brand. To pomeni, da veliko zdravega, zelenjavnega, mesnega, ne, zdaj, da bi rekla, da kaj izključujem, ne, se pa držim stran od sladkega, seveda včasih tudi grešim prevečkrat, ampak recimo tudi pri sinovih sem ves čas vzgajala zdravo prehrano, to pa je lokalno, doma kuhano, nobene hitre prehrane, mi tako rekoč ne obiskujemo nobenih hitrih prehran. Fanta sta prvič slišala za pico, hamburger in špagete bolognese in pomfri na smučarskem tečaju. Sploh nista vedela, da obstaja, dokler se nismo vrnili iz Luksemburga. Zelo rada kuham v voku, azijsko, zelo začinjeno. To so še časi mojih indijskih popotovanj, obožujem čili, obožujem vonjave, ne, in barve. To je spet tisto moje ekstremni, ker imam rada, da je čim več barv in da cela hiša diši po neki začimbi, da se ve tist dan, ali je to azijska, ali je to mediteranska, ali so ribe na programu, karkoli. So to domago in zelišča in tako naprej. Ne. Zdaj, če popeljamo naš pogovor do zaključka, ponovat zmer vprašamo naše izjemne goste, kaj bi bili trije nauki, ki bi jih radi delili z našimi poslušalci? Zdaj moramo se zavedati, da imamo tukaj ogromno mladih študentov, ogromno mladih podjetnikov, imamo pa tudi zelo izkušene direktorje, predsednike uprav, ki nas poslušajo. Tako da, nič, no pressure, ampak kaj bi bili tvoje trije nauki, ki bi jih delila z našimi poslušalci? Ostanite oziroma ostanite zvesti sebi in ohranite kritično distanco do vsega in vseh. Prvič. Drugič, ne zapravljajte časa in energije za neumnosti, ker je življenje kot krogla, ki se nikoli ne vrne. In imamo 100 let za to, da ne zapravljamo za brezdelje, ampak naredimo res najboljše iz sebe in z tistega, kar si želimo. In tretje, stremite k ravnovesju v vsem, kar počnete. Super, super, odlična zmernost in ravnovesje, odlično. Zdaj, z nami je bila dr. Jerca Legan-Cvikl, tako da izjemna si, ne samo, da si avtorica, inovatorka, mentorica, predsednica, ustanoviteljica in pa še veliko več. Jaz bi si te res rad v imenu uredništva Beyond Leadership zahvalil za tvoj čas, poglede, nasvete in pa tvoje razmišljanje, ki je res zelo, zelo usupljivo in izjemno. Hvala, draga Jerca, za tvoje bogato znanje in tudi ta naš intervju, ki je tudi nadpovprečen glede dolžine in ogromno znanja, ki si nam ga predala. Hvala ti, lepe praznike in vse dobro. Hvala vam, ker ste, ker tudi vi ste eni izmed tistih, ki premikate družbo in svet na bolje. In srečno v novem letu. Hvala.